Evo, poka. Uglavnom, stari moj, meni se je začela pripravljati manipulacija že leta i leta i leta pre. Oni su že pripravljali teren, oni su meni ukradili kartoteku iz Pušetove, kjer sam bio na prestajanju. Su mi ukradili zdravstveno kartoteku, kjer me je specijalist pregledu jetro, pluća, to vse kar su mi zdaj hotali zamašiti, sam jetre bi ne morio, kjer je blamečka zamaščena i kjer su me zmikli u lovi u njoj pokali, su me brz pucali. A veš, sam me brz čistil, kakar škodil na njoj i posao jetro mi pustil. Drugo sam mi pa vse pokal. Sam pravo, zdjela u tem času, kar sam napadil 23 mjesto, 24 bo zdjela po čas. Moja kartoteka se tudi spizala, en let je bila Ljubljana, en inštitutu. Ja. I pazi to. Meni je nekdo notar, kad sam bil na prestajanju, rekao, oni su imel san val terapija u sobi. I me prosu da grem dvigan po san val. I sam ušu dvigan san val, nešto azga, pa tableta za spat. I sam ušu dvigan san val. Zdoba nišao sam. Ja, on ih je že imel, pa je hotu ženja. I tam će rečeš, spreletavaju me črne misli, to mi je on rekao. Dobiš 10 miligramov takoj, da ne petke. Da su moćnejše desetke. I ja sam, okej, ni panike, jaz s psihijatrini. Učasih me spreletavaju črne misli, kad sam u zaporu, zaprt po cijel dan u sobi. Če mi lahko date sa saj spim. I mi je dala san anval, i u taj kratoteki stoji, spredatavaju me črne misle. I zdaj kad su oni hotel meni zlagati, te zmanipulirati sve te papirje, PR566-2017, su pouporabili to kratoteko. I, ampak nisu napisali, ne. Su pa napisali iz nje da se je ravnala po kratoteki, i mi je iz tega u kratoteki stoji da sam športnik, hipertenzičar, na tableti za pritisk, in to eno terapijo sam malo, kad sam vzel na drugi, 3 mesečni za prestajanje, za porne kazni, na prvi sploh ne, ker sem treneril in bil v tretjem štuku in sem bil odprt cel dan skoraj. Na drugi so me pa že takoj zatirali, so me dal med narkomane v sobo. Že tukaj sem je videl, da so hotel, da bi jaz pristal, da bi rad tu narkoman. Dal so me med narkomane v sobo, en je bil celo na heroinu, in jaz sem pa travo kadil, ne. In kad mi je zmanjkalo trave, so mi pa upisovali, da bi heroin probil. Jaz pa nikoli v življenju heroina strogo ne maram. In ne bi ga nikoli probil, ampak kaj če mi je šlok v sobi zraven ga je kadil, jaz sem ga prosil sam, da pa roknu kadil, da ne voham v to vsi v sobi. In v glavnom, oni so mi pa upisovali ob tem, kaj je on kadil, željo, da bi probil heroin. Se pravi, oni so hotel v bistvu, da jaz bom v drugom štuku. Sve se ti odločiš poje, ne? Oni imajo... Oni so hotel, da bi jaz bil v drugom štuku, da bi bil v sobi z narkomani. To je sam preizkušnja, boš padel na oči. Če bom prešal tu na heroin, imajo razlog, da me ubijajo. Zelo hiter, zelo lahek. Zaradi tega, ker zbirajo take tanče, ki se drugirajo, ampak hej, da lahko lažje manipulirajo z njihovimi osebnostmi. Oni imajo legalno pravico te pogovoriti, stvari tudi v duhovnem smislu. To je samo to, kako si ti trnil. Ja, ja, res je. To ne jema kot neko... To gre za tvojo dušo, ko se bo odločila, kva je prav, kva je narobe, ne? Kje se skušnjave, razumeš, ne? Dva brata so opravili v zaporu. Dva brata, skrb sta bila na prestajanju, 5 let pa 7 let. So jih v zaporu opravili, brata Šabanović iz Črnoči. Prišla sta ven, več nisam imela isti pogled fanta. Jaz mislim, da so jim mogoče potikali terapijo. Pravil so jih pa zihar, Mirza je na pogovorih še zber, ker sem se z bratom njegovim pogovarjal, Adotom, in je rekel, brata, perejo, nevrjetno. Mirza je bil na pogovorih, pa še en sosed njegov mi je rekel, da ga vidi, kako hod po cesti in se pogovarja. Tako da je so 100%, ker jaz sem pa tudi hodil po cesti in se pogovarjal, ampak zaradi tega, ker mi filan poč, kaj jih posluša, kaj mi govorijo in kako me žalijo in un tretji pol jim jebe matra, ampak kaj integrat popizdim in se kar začnem dreti in se spomnim, fak, ne smije folk videti. Kaj pa če v mislih to poveš, je isto? Sej tudi povem v mislih, sem, kaj mi takrat, kaj sem, kaj mi žig dvignijo na kakšne nacionalne scene, ali pa kaj živc, ali pa kaj naredijo kakšno tako res, ono,
Ja, v javnosti to že kurec, ena budala te veže ključevna. Oooo, tle imamo enega. Ne, sem pol pa jaz prijem do te budale in se pogovarjam z njim in vidim človek, da... Sem normalno. Ja, to moš ali... pa. Če ste dobro vidi, pa možeš vse razložiti, drugače pizdarije. Ki se drugi ja. Si čist vodljivi. Vidijo ljudi, da sem normalen, vidijo prijatni moji, da sem normalen, vidijo fotor, da sem normalen, vsi. Sam pač jaz jih slišal, ker so z mano v menu s frekvenco. Remote neural monitoring na infrasound dela in direkt puf v glavo. In ne moreš, nimaš kaj. Lahko te iz satelita, lahko te iz podajnika, telefona. Ja, vse, tvoje misli mora biti močnejše od tega. Sej na, na strani Learning Mind si imel Remote Neural Monitoring, how they hack, how they spy on your thoughts. Kako špionira na tvoje misli in vse. In tam noter je tudi pisal, da imajo možnost, da vidijo češ človeka s to tehnologijo. Remote Neural Monitoring. Na monitorih vidi vse, kar ti gledaš, pa kar ti želiš, pa sliš. Vse, kar ti slišaš, o tem slabš, kakor je dejansko. Pa z računalniškim pingom. Ping pa veš kaj, ne? Ne. Zamujanje veze. Aha. Recimo, če tok in tok pinga je tok in tok sekund. Zamika. Zamika milisekund. Zamika v povezavi. To vem, je... vem, da imajo tehnologijo brain scanning, ki v bistvu nadijo celo mrežo in v bistvu po mislih, po centrih možganskih, one vejo, kjer se odzivajo in kjer misli sprožajo. In to bolj računalniški jezik in pride. No, jaz sem pa spontan. Če imajo pa čip noter, pa poslušajo, tako kaj se pogovarjajo. Ja, vse sem o tem slabš, jaz sem prav. Se pravi, vse, kar te lahko, več lahko naredijo stvari, kot te biološko narava. Da. Zdaj, prej si hotel nekaj posneti. Ja, to je itak, da so mi na... zapirajo ljudem blato, pa vodo in izločke, zato da se kopičijo stari noter, da te lahko na osnovi tega razvija bolezni. Pa to ti poješ... toksine pa take stvari, a ne? Nekaj poješ za odvajanje pa ti. Ja, itak, itak. Ampak jaz sem na začetku mogel piti tablete za sanje, ker so mi toliko bili zaprali vse. To so delali psički moji, to so delali meni, to so delali prejšnjemu psu mojemu. To delajo mačehi moji, ki po tri dni ne hod na WC, to celo družino maltretirajo, oni maltretirajo, sam moji mi ne verjamejo in mislijo, da je to normalen njihov life. No, po pol leta bojo pogovitali, vse bojo... Tole traja že dve leta, dve let pa foter mi je zadnjič rekel, sine, daj da potražimo neku pomoč strokovno, on mislil, da je samo tem rešitev. Jaz sem jemo pravil, foter, ne rabiš ti meni strokovne pomoči, jaz sem normalen človek. Jaz sam vem, kaj se mi dogaja in se borim proti temu. V Murski Soboti imate od Tamare Strica v kliničnem centru glavnega. Daj, da grem nekam na varno, narediti vse preizkuse, katere jaz govorim. Skurjene mišice, skurjeni testisi, pljuča naložena čist preveč, se vidi, da so bila odperana in da sem kot po športu kadil, kar nisem nikoli po športu kadil. In na takih stvarih jih jaz imam. Jaz v življenju cigareta po športu nisem skadil. In oni so mi odprli pljuča s frekvenco in se kadil čez in zdaj so zamašena ten, ker po športu bi bila zamašena, če bi kadil, jaz pa nisem. Se pravi, na takih enih stvarih so opazne poškodbe na men. Skurjali so mi možgansko skorjo, to povrhnico, zaščito. Ona se ne more nikoli isto zaceliti nazaj, pojedu sem jaz orehov in ne vem česa vse, da se ona zacelila pa zelenjave ogromne. Ampak ona se nazaj na iste resice ne more zaceliti. Kolikor se mi je že prvič par rojstvo. To se bo videl na skenu, ja? To se bo videl, jaz imam pa MRI. Preden so me začeli totalno izpirati, pa preden so mi oskurali, pa potem, kad so mi oskurali. Nimam še MRI-a, moram ga iti na rest. In tukaj jih jaz imam. Tukaj jih jaz imam. Mišice na rokah človeku, ker se ne morijo kar sami od sebe skurti. Oni so to tehnologijo mikrovlov že v Iraku sprobali. Tam so bili eni ljudje, ki so bili iznotraj skurjeni, pa niso bom videli. Pa tudi živali so bili znovu. No vse, to je to. To že 20 let nazaj so oni z mikrovlovi pobijali.
Zdaj pa veš, ko so oni v Iraku vojno dobili? Oni so jih z infrasaut zvokom vnotu v bunkerje, so jim apatijo sekali en mesec. Ja. In po enem mesecu so oni rekli, kva smo jih v rovih delali, so vrgli puške strani in so vam prišli. Demoralizirali so jih čisti frekvenca. Ja, to so oni zmagali v Iraku. To je bilo pa 91. Ja, daj. Pa ne vem, gledal sem na YouTube, kako so spravili ne vem koliko budžahedinov, ki bi jih poobil, da drugače te, kaj jih je bilo množično, ful preveč, številčno, ful preveč, te jih je bilo pa ful malo. Američanov in so jih spukali, ne vem, kaj so jim govorili. V glavo so jim zvoki prišli, Allah je rekel, da pustite orožje in so pustili orožje, a razumem? A veš kjer, najlažji boš verskega fana ratika. No, vladajo vse, stari. A razumeš? Oni, recimo, Sunco meni, kitajski bojevnik, ne? Umetnost bojevanja. On je rekel, najprej ti sam ga sebe spoznaj, pa oško lahko to je to. To sem pa jaz dala dve leti. Če ti ne poznaš svojih šibkih lasnosti, stari, sovražnik jih bo poznal, si ga ne bo. Itak. In ti moraš najprej svoje šibke lasnosti vse in sploh ne smeš imeti šibke lasnosti, ne? Moraš imeti vse kontrolirati. No, to je pa to. Šibke lasnosti so pa to, ker oni pa hočejo vsako najmanjšo proti tebi izkoristati. Se pravi... To sam pomeni, da te urijo v angela, pa pol v božjega človeka na zemlji. Ti boš vse izostril. Vse balast boš v sebe dole vrgo. Mene so besede koštale, ker se mi je to začel, ker so me pržgal na vojstu skal. So me besede koštale, da sem v polju končal, ker sem samo očeta vprašal, kako je to možno, da jih slišam posod in da so dejanski pogovori direktni in odgovori, pa da nisem bil nikoli šivan na glavi nikjer, nimam čipa v telesu. In bum, so že čez en mesec pisali so onda papirje. Niti po telefonu to nisem rekel, niti nobenemu tako fotom, v Kranjski Gori smo se pogovarjali. To je me foter povedal. Ne. Ni, o nobenemu čipu razgovora. Fotor ne laži. Ne, fotor, o nobenemu čipu razgovora ni imel plus, fotor so naredil že dementanga, ker mu to postavljajo pa izstavljajo misli. Majo na pravo replacing thoughts. I stavio ti ta prave misli, ustavio ti lažne. In ti misliš da se to zares zgodil. I tko su hotel spreminjati lokacija da je mene fotor pa žena njegova da su me vrgal notar. Ona dva ta dana sploh nisam vidjela kje sam jaz bio. Ja sam šao zlovnoto s prijateljom me peluke, da grem po naputnicu za MRI, čist druga stvar zmenjena. Zmenjena stvar da se bomo mi boril, a u bistvu me je pa čakala tam že po dogovoru zmenjena scena da se me prepele in da se me vrže notar. Da se me vrže notar. On je pršao po mene s kuvertom Darja, gremo na MRI. Da ti zavarujemo glavo, da ti jo ne operejo. Kar na meni uporabljajo neko opremo, kad su ja, Američani, nad zaporniki u Guantanamo. I on je pršao da gremo MRI na rest. I jaz po napotencu, dobim napotencu, brez zavarovanja, zeleno napotencu, kad mogu bjelo dobiti, že tuki mi niko jasa. Dobim za Grablovićevo da me prvo psihijatra pregleda, če sam ja sploh problem za psihijatra, ali jaz res moram dobiti ta napotencu za MRI. Jaz gledam po napotencu za MRI. Oni pa s druge strani mi že pripravljaju da sam nor. I tam bi ti že mogu posumati, ko si ti Grablovićevo dao da je pizdelija, ne? Ja, pa Grablovićev mi je dao tudi moj zdravnik, kad sam hvatio napotencu za MRI. Zdaj, ali je bil tudi moj zdravnik, sam zdravnik moj nekaj še ni vedel, kako te. To je bože drugič, mene so dvakrat preganjal. Enkrat so me zaprl, drugič so poslali spet policaje pa reševalce, da me zaprejo. To je bilo pa drugič, kad sem šel svojega zdravnika na potenco nujno, kaj je zapisal, da sem žrtel mikrovalovne tehnologije. Pr Andreju Škrinjarju je nadomešil en zdravnik in je napisal, da sem žrtel mikrovalovne tehnologije in mi je dal na potenco nujno za MRI, da jo dobim, da jo rabam. In mi je dal spet Grablovićevo. Ampak ta prvič, kad sam jaz pršao, kaj je bila gužva, in je on rekao, gdje na ovak nečakala, greva do psihijatrije u polje, zihar tam nekdo tu je dežurni, da ti bodo ona potenca. Mi dva prijava na psihijatrije, on me pa že čaka pet bratov po vozičak. Se pravi, bože zmena. To je bilo prvič. Prvoga sedmega, 2017. Drugič, osmega, dvanaestga, 2017.
jaz prišel iz Bosne nazaj in šel še enkrat, ker sem naredil magnet resonanc glave v Bosni, da bi zdaj dobil še za magnet resonanc tukaj na zavarovanje, da ne rabim plačevati, ker nikaj nisem imel denarja. Telo, da si zavarujem, ker so mi držali pritisk v spanju čez 300, tam na unih brošurah na moji strani na Facebooku, ki sem objavil Lovič Nedžad, Oseh pa Microwaves Weapon, kaj lahko delajo. Imaš low pa high blood pressure, lahko ti ga dviguje ali pa spušča. Moji babici delajo na low, meni delajo na high. Imam slike, imam merjenja poslikano z tehniko. To je že vse objavljeno na internetu. Ja, imam poslikane brožure. Low, high blood pressure na treh brožurah sem najdel, da lahko delajo toliko. In so mi na 300 pritis držali, sem rekel, da se grem zavarovati ledvica. So mi pa na Grablovičevo poslal 17.45, 8.12.2017. To je bilo že tema. So mi poslali spet policaje pa reševalce. Prišel noter, ženska ima vprašala, kaj rabite. Sem rekel, gospa, problem imam, žrtu sem, rabim za magnet resonanc, da se zavarujem od pranja možganov in takih stvari. Je rekla, pomerite se, gospod, počakajte. In gleda neki v računalnik. Pomerite se, nismo še končali, kar sedite. In je hotel iti ven iz sobe. In mi je bilo tako jasno, da se mi nekaj pripravlja. In sem jaz v stol, sem rekel, grem samo na cigaret ven. In sem šel tam. In sem pol gotovo najbolj, da so tudi tam poslali. 100% so poslali. Policaje pa rešovalce. 100%. Zato sem šel tam, ker nisem hotel še enkrat, da pristanem v polju zaradi MRI-ja. Prvič, ko sem šel po MRI, so me zaprali v norišnico, da sem nor, ker sem si hotel zavarovati glavo po naročilu odvetnika Bernarda Zupanca, ki me je prodal njim. In samo njemu so spustili cel primer, da sem poslal po Vibru. Vse ljudi na Vibru so mi zablokirali. Žensko zablokirali, prijatelja tega Laurota zablokirali. Se pravi, Lauro sploh ni vedel, kaj se dogaja. Lauro je klicu Bernarda, odvetnika najbrž, da ima ta problem z mano. In če lahko se kaj naredi proti temu. Oni so že v mestu zgleda Bernarda klicali in so mu rekli, da ne se ne umešava, da naj raj pomaga, da bo dobil od njih denar, ker jaz ga nisem imel. A meni ta Bernard po telefonu prvega sedmega rekel, odškodine so od 800 jurjev do 1,5 milijona. Paid v klinični center, dum napoten so za MRI, in gremo na Mađarsko na res, ker se ne čaka, pri nas so ogromne čakalne vrste za to. Podobnemo te informacije, da je? On se je zimi slišal zgleda. Stare, nemo se lagali, oni pa ne sede. On je vedel, Lauro to so lagali, jaz mislim, Lauro je moj... Lauro to so lagali, ja. Prijatel. Ja. Bernard pa ni. Ne, Lauro to so lagali, Bernard je pa so lagali, zato mi tudi niso pustili, ker sem Lauro to svoj primer cel poslal na Fibru, mi niso pustili. Bernardu je pa vse prišlo. Bernard je pa njihov, ja. Kaj je gospod pisal sin, da je videl. Drugač pa nič ne piše, kada ni videl, kada ni človek prebral sporočila. Bernard je mene naštimil prek Lauro, ta Lauro pa sploh ni vedel, da me naštimil. A oni so pa hoteli narest zamakati lokacije, da ste me Fotr pa Tamara, Fotr pa Mačeha vrgla noter. In meni vsak večer probal brisati. Ki imajo amnezija, program, ki ti misli briše. Ampak, ko greš ti spat, se nekaj v tebi pomiri in takrat lahko brišejo. In jaz sem šel, vsak dan, ko sem šel spat, so poskušal brisati in mi ostavila druge misli, da bi jaz verjel, da sta me Fotor pa Tamara vrgla noter v polje. Fotor pa Tamari so pa že preštimali to zgodbo v njihovih glavah. Jaz se pogovarjam s Fotorom, pravo, pa sine, pa mi smo te odvezli v ljudi. Spotr, nisi me ti odpelil, če vem, zlovno to smo šla s taksijom, pizda. On je šel z mano na klinični, on pa Serđasta pa šla. Šla sam z mano na klinični, Serđana je pustio pre kliničnom, od kliničnog sam šla s taksijom na Grablovićevo, iz Grablovićevo do psihijatrije, spet s taksijom. Kako ste loh, tipa ona? Pravo, Tamara, pa zlovno to govorim, su pa že njemu umes brisal misli. Pravo, jaz pa Tamara sam bila pred Hofrem, kad su tebe metal noti. A Fotor mi pravil, da je bil pa na drugi strani pred blokom. Tako da hva so oni specijalno akcijo delali, da mene not meče, pa vsi gledali. Ni to res. To su oni njim ustavljali pa izstavljali misli.
jaz pa Lovro smo bila skup z roko v roki v istom taksiju. Nobeno on moj maček, on ni bil pa z nobenim. Ma ja, ne, vsem so opravili možgane, ja. Vsem so opravili možgane in so hle vmes posod lukne. Ni možno. Če pogledaš ta dan, to uro, ko so mene policaji prijeli, pa lokacije telefonov dejanske, so bili vsi na drugih koncih, razen Lovro je bil z mano in še on je šel s taksijom od tam. In potem so ga nekje policaji prijeli. Še zaustavili so ga policaji v taksiju, ba je. Zakaj bi ga zaustavili? V glavnem, sam še ta delček zgodbe mi fali njihove izpovedi, njihove izjave, ampak oni ne vedo svojih pravih izjav, ki so jih opravili. Tako da... Opa, ki so mi dal pa papirje 7.7. v petek s 3-dnevnim pritožbenim rokom na Haldolu, mi je bilo pa vse jasno. S 3-dnevnim pritožbenim rokom od dneva vročitve. Mem pa v petek izročil, se pravi, vmes imamo samo še soboto, pa nedelo, pa ponedelek, da jaz na Haldolu sestavam obrambo na te laži. Ni bilo možnosti. In se je videl manipulativni datum, 3-dnevni pritožbeni rok od dneva vročitve v petek. To je manipulativan datum. Noben to ne more izvesti. In potem so mi pa, ko sem to šel prijaviti na policijsko postajo, ukradel policijska šesti list spisa PR566217, kjer je original podpis in žig sodnice Nine Jerine. Ampak do takrat sem jaz že poslikal vse papirje, kjer imam poslikane, pa fotokopiral. Tako da imam tudi fotokopijo originalov, kjer je zadnji list, v originalnih pa ni. Ker so mi odrezala rob na policijski postaji, prvo rob odrezala, tako je bilo spet. Namest, da je dala klukco ven, pa dala ven, pa da bi izgledala, kada se je zgubil, jih je odrezala. In se pravi, da je škarjam odrezan rob in manjka šesti list. In jaz jih nobenemu drugemu, kakor te policijski na policijski postaji, večkrat nisem da v roke tih papirjev. To je bilo pa leta 2017, 11. mesec nekje. Sem šel do Čeferina pa do nje. Čeferin me ni sprejel, ker nisem imel 200 evrov. Ker sem šel pa njej prijaviti, je pa prvo bilo, kar je rekla, je pa zakaj pa vi mislite, da je bila policijska postaja Vič? Kaj sem jaz rekel, to so Vičani, uporabljajo nad mano Neurofon. Jaz sem prvo na internetu o tem najdu Neurofon, da je bil narejen leta 51. Neurofon je osnova za to vse, da lahko sploh dobesedno, po domač povedam, pokliče tvoj nervni sistem. Iz Neurofona so nastale vse druge tehnologije. Neurofon je bil patentiran 58, iz njega naprej so polno se razvila ta scena Hedons. On je bil osnova za vse. S tem so bili tudi bučali vietnamske ujetnike, pa unapredili to tehnologijo še bolj in bolj in bolj. Tako da, v glavnom, zgodba je povezana od začetka do konca. Jaz imam vse zapiske po dnevih, kako sem jih preživljal, kolikor so me pokal, sem simptome in kolikor se mi je zdaj občutek, vse izpisoval v svojih spisih. Se pravi, po občutku, po simptomih, po urah in datumih imam zabeležen 3 bukle spisane, čist. Pa še vse zraven vem, kaj se je dogajalo, po kjerih dnevih. Tudi s nebo sem se ogromen. 23 mesecev, vsak dan nekaj delaš. Posledko teh voice rekordov imam tudi okrog 2 jurja pa pol. Če ne še več, 3 jurje, 4. Ampak en telefon so mi čist brzal, Sony. So ga čist brzal, konc.